Živijo prijatelji živalskega sveta. Začenja se nova Garfieldova dogodivščina, rekordomanija 2. In mi imamo že en paket petih sličic, ki jih dobite v Sparu, ob vsakem nakupu na 10 evrov. Ali Intersparu. Ob nakupu na 10 evrov. Kaj imamo mi? Album. Ali zdaj imamo album, evo. 3, 4. Gremo hiter posnet, ker tale našina je tukaj navihan kukar Garfield, ki bo nam dal vsak teden nov izziv, ki ga bomo mogli mi opraviti. Tako je. Vi boste v bistvu na Šparovi Facebook strani, kjer bo vsak teden objavljen nov izziv, lahko glasovali oziroma pač ugibali, kdo bo boljši v naslednjem izzivu. Potem bomo pa mi oziroma Špar bo izbral 3 nagrajence, ki bo je dobil vsak po 30 evrov. Vrednostni bon, ki ga lahko naučijo v Šparu. Oziroma Inter Šparu. Ja. Smo redi? Ja, bežmo. Zdaj ti pripravljaš na izziv, gospod? Ima že polna usta? No, moj bog. Naslednji teden nas čaka že prvi izziv in sicer, pazi to, v samem albumu najdete kategorijo največji jedci oziroma pivci. In naš izziv je sledeči. Mi kot družina bomo en dan tehtali hrano, koliko pojemo. Vi morate pogotoviti, koliko je to. Koliko kil oziroma gramov. Koliko kal. Koliko kil misliš, da pojemo kot družina? Ful. Ful. Eno kilo. Ne, ful. Ful. Tako da, napišite v komentar, koliko mislite, da pojemo.